Reka, vijugava in široka, ki ločuje in spaja dve deželi, Demokratično republiko Kongo in Centralno Afriško republiko. Na obrežjih je srce toče, ljudje se z reke po strmih stopnicah zlivajo proti pristaniški stavbi. Na samem bregu stoji 13-nadstropni hotel Safari z vsem komfortom v tem tropskem svetu. Noč in dan drsijo po reki piroge, z ene na drugo stran. V Bangvi dela številne brzice, med njimi so mali otočki, kjer izvira reka kar v dveh deželah. Na reki je promet, kot na kakšni prometni avtocesti. V dolgih čovnih, stesanih iz enega samega debla, prihajajo ljudje z onstran reke. Tudi motorni čoln prevaža prebivalce v Bangvija, v Zongo, v drugo državo, v Demokratično republiko Kongo. Ribiči se vračajo z bogatim ulovom. Ljudje prihajajo in se vračajo iz mesta. Mene in moje prijatelje pa je zanimal Pragozd. Do njega je bilo le nekaj 10 kilometrov vožnje iz Bangvija, glavnega mesta republike. Hitro je zmanjkalo asfalta, ostale so le še prašne gozdne poti in ob njih redka naselja pigmejcev in visoki termiti. Tu je še savana. Težko se tu srečata dva avtomobila. Ko je zmanjkalo še poti in savane, smo naleteli na prve drvarje. Buldožer je prodiral skozi zaraščen gozd in delal prostore za skladiščenje lesa in poti do sečišč ogromnih pragozdnih dreves.
Tu je središče za izkoriščanje gozdov mednarodne organizacije FAO, ki je učila domačine sekati drevesa, primera tudi po več metru. Tu so bili na delu tudi strokovnjaki Slovenija lesa, ki so plemeniti les, avcelije, limbe in še drugih drevesnih vrst pripravljali za dolgo pot po rekah do morja in po morju z ladjami vse do Kopra. Kljub sončnemu dnevu smo doživeli pravo temo in tudi glasove skrivnostnega pragozda. Še dobro, da sem lahko kaj posnel. Vrnili smo se v Bangvi, sredi mesta smo obiskali brusilnico diamantov. Centralnoafriška republika ima bogate zaloge urana, železa, nikla, mangana, srebra, zlata in tudi diamantov. Nadse filigransko natančno delo je brušenje teh dragocenih mineralov. Več, ko imajo obrušenih ploskev, dražji so in dosegajo na svetovnih trgih visoke cene. Mestna tržnica Bangvio je nedaleč od pristanišča. Velika tržnica, kot so velike vse tržnice po Afriki. Prodajalca in kupcev nikoli ne zmanjka. Tu lahko kupi skoraj vse, kar pridela dežela, od banan, manga, maniok do avokada. Tu so tudi številne gostilnice in restauracije, kar v senci dreves pod milim nebom. Tu kuhajo, cvrejo in pečejo kozja bedra, nadevane kozje želočke in pečene ribe. Pa so posušene opice, ki tu veljajo za največjo kulinarično poslastico. Trgovec mi celo ponudi posušenega opičjega dojenčka, naj ga vsaj košček poskusim. Vse to suho meso je bilo na debelo pokrito z muhami in drugim mrčesom. S tem vred je trgovec časopisni papir zavijal pečeno meso in kose prekajenih opic. Za domačine so to poslastice, za Evropejca pa groza. Ponujejo tudi meso krav revnega sveta, za kar veljajo tu koze. Na trgu prodajajo tudi vaški kovači, ki ponujejo skovane sulice,
zakrivljene nože in dolge, težke pange, s katerimi si ljudje utirajo poti skozi pragost. Lončarstvo je tu še vedno donosni poklic. Največ pri ljudstvu penda. Lončarijo le žene in te tudi na tržnici prodajo posodja vseh vrst in za vsakršno kuho in drugo uporabo. Tudi turisti pridejo tu na svoj račun. Polno je suvenirjev, od lesenih do slonokoščenih kipcev in zapestnic, vse do talismanov in amuletov in drugih čarovniških in ljubezenskih pripomočkov. Po nakupu se je treba še polepšati pri frizerju, ki striže kar na prostem sredi trga. Pričesko si vsak sam izbere, slik na steni in se z novo pričesko še fotografira. Na žalost konec.